nekaj stavkov, ki jih je izrekel Janez Podobnik ne tako dolgo nazaj, novembra 2007. Stališče Republike Slovenije v zvezi na načrtovano gradnjo terminalov za utekočinjen zemeljski plin v Tržaškem zalivu in njegovem obalnem območju se niso spremenila. Dodatne gradiva, ki so jih prejeli strani Italijanske republike po njihovi oceni in oceni strokovnih inštitucij, niso pomenila bistvenega izboljšanja teh projektov oziroma pomembnih popravkov. To pomeni, da je stališče vlade Republike Slovenije negativno. No in potem je novembra potekal en širši posvet, ki ga je organiziral Državni svet in na podlagi tega zaključil, bom prebral del sklepa Državnega sveta. Stališče je vlada Republike Slovenije posredovala vladi Italijanske republike in Evropski komisiji. Iz njega je razvidno, da imata projekta plinskih terminalov v Tržaškem zalivu bistven, uničujoč in škodljiv čezmejni vpliv. Oba predvidena projekta sta zaradi tega za Republiko Slovenijo nesprejemljiva. To so bila stališča vlade. Obenem poslušamo italijanske ekologe, ki nam zatrjujejo, da je možno zaustaviti postavitev teh terminalov, če Slovenija reče ne. In obenem poslušamo Marka Starmana, ki pravi, da se vlada odpravlja na pogovore v Rim, kjer se bodo pogovarjali, kako zmanjšati negativne učinke postavitve teh terminalov. To pomeni, da se nimajo namena pogovarjati dol in povedati jasno, mi tega ne bomo dovolili, ker so čezmejni vplivi uničujoči, ampak se imajo nameni dol pogovarjati, kako zmanjšati negativne vplive. Obenem pa je lahko vsem jasno, da čezmejne vplive ni možno zmanjšati, tako pravi stroka, do te mere, da bi bilo tam normalno življenje. In obenem je lahko vsem jasno, to pa pravi razum ljudstva, da ne obstaja odškodnina, ki bi odtehtala postavitev plinskih terminalov. V stranki zares se bojimo, da ne bo tudi tokrat, čeprav so bila stališča vlade že opredeljena in zapisana drugače, da ne bo tudi tokrat država zgolj orodje v rokah kapitala na račun kvalitete življenja tamkajšnjih prebivalcev. Bojimo se, da ne bo Podobnikov mandat kot okoljskega ministra zaznamovan s tem, da so bile ravno v tem obdobju omogočeni nastavki za uničenje Slovenskega morja.